Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Danes bomo govorili o še eni vroči temi v našem mestu. In sicer medicinska sestra, ki je pisala lažne recepte, in njen prijatelj pa je dvigoval zdravila, ki dosegajo visoko vrednost na črnem trgu. Prav tako je bila težava s ponarejeno diplomo z medicinske fakultete v Mariboru, sicer v Izoli, in sem želel preveriti, kako daleč so preiskave, ali so seveda že kakšne informacije za javnost. In ko sem prišel tukaj pred policijsko postajo, sem srečal, pravzaprav bi lahko rekel, moja dva redna sodelavca ali sogovornika na temo kriminalitete. Dobar dan, pozdravljena. Nija mam ja to prek. Nija mama gospodarski kriminal. Tam, ko je velika gospodarska škola, nija to medicinsko, to se drugi ukvarja. Tako da, hvala vseeno. No pa malo bi vseeno povedali, ne, na zadnje se... Pa nekaj bi zdaj mi to govorili, če pa to ni nič, kaj te to za par receptov, za tri škatle aspirina, malo roke, lekadola, pa to kaj bo zdaj? Kaj ti si butla, kaj to je bila ful draga zdravila, kaj te aspirin, lekadola, zelo sam doma napišeš, kaj si nor te, ali kaj? Pa škoda je bila. Zdravstvo škodovano, pa tisti, ko res rabijo, ne dobijo tablet. Kaj te slabo, ni to kuj tak. Ja, ti si rekel, da ni. Ja, sem rekel, da mi ja najprej iskujem, a ne, ti nalagaj, zdaj gor. Budala, če bo to v javnosti, kaj to ni nič? Kaj to zelo vsi hodijo, pa piše recepte, ali kaj? Kaj smo sami pisali, ali kaj? Ja, za aspirine, lekadole si očitno lahko sami pišem. Ja, to ti je to rekel. Pa ti si prej rekel. Primer sem dal, ker so bila draga zdravila, no. Ja, kaj pa ta primer v Izoli, ponarejena diploma Mariborske medicinske fakultete? Pa to je bila prej medicinska sestra, zdaj pa je bila kao doktorica, catch me if you can, poznaš tudi film, nič ni to. Pač tak, ko se reče mic po mic, gre gor s prevarami, vse nič takega ni. Ni nič, ne. Pač, če z eno leto pač operirala, pa bomo rekli, ja, zdaj pa to catch me if you can, nič ni zdaj. Tebi se od nekaj doli zgodilo, pa te bo operirala. Pa pač ne bo uspešno. Pa, a to je bila tota, ja, ne, pa tak nema mrmoči. Veš, da je prvič operirala, budalo. To so resne zadeve, ti pravim. Kak dolgo jaz dođi na kolegiju, opozarjam, pa ste se mi vsi režali. Pred 16 leti sem rekel, jaz mojega doktora, ki sem ga osebno vprašal tak zadi malo not, ne, ker doji so pametni, nisem videl samo v ordinaciji. Ampak je tudi fasade štriho, pa ni imel brata dvojčka. Pa skos mi je isto rekel, menjajte jogi. Mate, jaz sem imel toliko jogijo, da bi lahko tako oni tam pri zlato roku prodajo, že. Jogi je bil kriv, pa malo holesterola, mate. A deti je z onim valčkom vlekel popovdne. Ja, pa kaj ste na mene, daj? Si mi ti na kolegiju rekel, da sem butl. Pa da vam privide, ali pa Franca. 7 let, bogi reveš, ni mogel doma, zaradi stresa vseeno ni bilo, hopa, gor. Pa je hodil zdravniku. Pa do tega istega zdravnika pod narekovaj srečeval, ko je shoda hodil. Njegovega vhoda v bloku. Ker je valjda svinja ni bil urolog, ali kaj so toti, ampak je samo njegov naslov, pa je naslove zbiral toti in kaj mi ni dobro dizelica dela, pa hodil domu popravljat. A veš, kaj njemu rekel? Ne bi vedel. Ležišče, menjajte. Materno. Ja, grozni problemi, upam, da jih boste rešili, no, ja, to je... Dej, Toni Hec, mi bi občani mogli imeti par latinskih vprašanj, ono sem pa tja, kak se vreže slepič, pa to je mogli imeti pa vprašati, vse to ni za eno meni greh. A to si mislil, veni vidi viči? Ker ti veš, kaj to pomeni, ne? Že vem. Kaj? To je zasterik za pa obeliksak. Daj, bud, daj, gremo, no, daj, ne. To nasledeš, ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar, mar si komu smrdi. Do-wop-a-do-wop-shoo, fi-do-be-do-wop-a-do-wop-a-do.